Izhajam iz slikarstva in iz te smeri sem nedavno tudi diplomirala na Beneški akademiji. Smer mojega raziskovanja mi je precej kmalu postala jasna in tako sem že za čas študija našla to vsebinsko stalnico, ki je vesolje in vesoljska tehnologija. Tega sem se na začetku lotila precej na široko in tako sem skozi abstraktni jezik in skozi geometrijo iskala načine, da upodabljam breztežnost in vesoljska plovila, ki se tam nahajajo. Potem sem kmalu prišla do spoznanja, da v bistvu je zelo zanimivo v vesolju razmišljati, če hkrati razmišljaš tudi o tehnologiji in o znanosti. Tako sem leta 2017 začrtala projekt Soncem sinhrono in prvo fazo predstavljam tukaj v stolpu Škrlovec, ki je del Lajrjeve hiše v Kranju. Izhodišče projekta je to, da so v Centru za vesolje, znanost in tehnologijo Vesolje SI skupaj s kanadskim Space Flight Laboratorijem in Inštitutom za vesoljske študije Univerze v Torontu razvili mikrosatelit visoke ločljivosti NEMO HD. Nekje v drugi polovici marca, torej čez nekaj tednov od današnjega dne, se bo ta iz francoske Gvajane dvignil na Soncem sinhrono orbito in tako ima potencial, da postane prvi slovenski mikrosatelit v vesolju. To sem takrat prepoznala kot zelo pomemben dogodek, hkrati pa se mi je zdel nek smiseln korak v moji umetniški praksi ta, da se mu približam in ga poskušam razumeti. Tako sem vzpostavila sodelovanje s Centrom Vesolje SI, ki se manifestira skozi dvofazni umetniški projekt. Ta prva faza, ki jo predstavljam na tej razstavi, temelji na tehničnih načrtih 3D modela mikrosatelita, ki sem jih iz tehnološkega jezika prevajala v vizualni abstraktni jezik, kar je potem rezultiralo v produkcijo slik, kinetičnih objektov in kolažov. Pri kolažiranju me je zanimala predvsem tehnološka skrivnost, ki jo satelit vsebuje in ta je morala ostati zakrita. Skozi produkcijo sem nagovarjala Nemovo funkcijo in naloge, ki jih bo upravljal v vesolju. Nemo HD ponuja namreč vse klasične možnosti opazovanja Zemlje, to so opazovanje vegetacije, voda, urbanih naselij in tako naprej. Hkrati pa ima specifično nalogo, ki je interaktivno opazovanje Zemlje z videom visoke ločljivosti. Produkcija del, ki so na razstavi, je bila precej eksperimentalna, tako da se gibljam vse od kock, na katere slikam, do kolažov, potem je tukaj tudi kinetični triptih, posamični kinetični objekt, slikanje na les in pa potem slikanje na platno. Skozi kolaže nagovarjam suprematistično prakso, zato ker, ko sem se lotila risanja čez te kolaže, so se mi začeli kazati suprematistični vzorci in zato se nekaj kolažov imenuje supre in tukaj v bistvu izpostavljam te suprematistične kompozicije. Kot omenjeno, načrti vsebujejo tehnološko skrivnost in zato se mi je zdela tehnika kolažiranja tukaj pravšnja, da v bistvu čez te načrte izrisujem določene vzorce, hkrati pa jih prekrivam, ampak potem nastavim eno kukalo v notranjost mikrosatelitove geometrije. En izmed kolažev je tudi narejen na pleksi steklo, kjer je mogoče potenciran ta občutek breztežnosti.
Zanimala me je tudi sinhronost dveh različnih praks s tem skupnim imenovalcem. In tako sem časovnico te prve faze naslonila na časovnico tehnološkega projekta, torej razvoja tega mikrosatelita. Tako da v bistvu ta prva faza s to razstavo ni končana, ampak v bistvu najstarejše delo, ki ga tukaj predstavljam, je staro nekje 3 leta, najnovejše pa sem naredila kak teden pred samo otvoritvijo. Tako da produkcija se nadaljuje vse do same izstrelitve, ko bo Nemo HD v vesolju, se bo prva faza tudi zaključila in ta potem narekuje začetek druge faze. Mikrosatelit bo torej v orbiti nabiral te podatke o Zemlji in če sem se v prvi fazi ukvarjala z njegovo funkcijo in z njegovo obliko, bom v drugi fazi se posvetila predvsem podatkom, ki jih bo mikrosatelit nabral. Je pa ta projekt v bistvu prisoten že kar dolgo časa, tako da mi je odprl mnoga nova vprašanja, odprl mi je popolnoma nova vrata in ustvaril dobre pogoje za nov razmislek.